Spoštovani, citiram, takšna obsežna noveliranja posameznih zakonov z različnih področij v okviru enega samega zakona vplivajo na nepreglednost, nejasnost in nekonsistentnost pravnega sistema. Konec citata. To je za ZUJF, ki ga je sprejela vlada Janeza Janše, zapisala Zakonodajno-pravna služba Državnega zbora. Z enako prakso vlada Janeza Janše nadaljuje tudi v tem mandatu. Tudi danes spreminjate sistemsko zakonodajo v skladu s svojimi lastnimi interesi. Tudi danes povzročate trajno škodo državljankam in državljanom te države. Spreminjate zakon o zdravstveni dejavnosti v delih, kjer bi zasebnike vsaj delno obvezal, da delujejo po principih solidarnosti. Odstopate od zakona o zdravstvenem varstvu, tako da obremenjujete javno zdravstveno blagajno in razbremenjujete kapitaliste. Ponovno dvigujete mejne vrednosti za evidenčna javna naročila, s čimer omogočate še več sumljivih poslov, še več sumljivih naročil. Pripravili ste tudi razpis za skrajševanje čakalnih dob, za katerega vaš lastni minister Gantar pravi, da ne bo spremenil veliko. In prav ima. Za državljanke in državljane ne bo spremenil ničesar. Bo pa ogromno javnega denarja prenesel v žepe lastnikov. To pa. Slednji si že manajo roke, veselja pa ne manjka niti v zavarovalnicah, ki še pospešeno kupujejo zasebne klinike in diagnostične centre. Katere storitve se bo financiralo z našim denarjem, bo odločil minister Gantar. Na podlagi podatkov o čakalnih dobah, teh podatkov minister sicer nima, ker jih niti Nacionalni inštitut za javno zdravje že od marca letos ne objavlja. A to ga očitno ne moti. Vemo, komu bo šel ta denar in vemo tudi, kam ne bo šel. Primarno zdravstvo. Hrbtenica in vratar sistema ne bo dobilo nič. Tudi v proračunu mu ne namenjate praktično ničesar. In kljub temu, da ljudje osebnih zdravnikov praktično ne dobijo več na telefon, kljub temu, da so ravno zdravstveni domovi v rekordnem času postavili COVID vstopne točke za tisoče in tisoče državljanov po celi državi. In kljub temu, da bi močno in kvalitetno primarno zdravstvo lahko preprečilo večje pretakanje pacientov na sekundarno in terciarno raven. Lahko bi. Lahko bi, pa niste bili sposobni v 7 mesecih javnega zdravstva in drugih sistemov niti minimalno pripraviti na drugi val koronavirusa. Lahko bi za zdravstvo namenili več denarja. Lahko bi uredili vse kadrovske normative za zdravstveno nego. Lahko bi namenili več sredstev za zdravstveno infrastrukturo in ne za vojaško opremo. Lahko bi objavili razpis, recimo, za sofinanciranje primarnega zdravstva. Marsikaj bi lahko, pa ne boste. Vaše rešitve so namreč drugačne. Financiranje zdravstva preko tržnih zavarovalnic in izvajanje zdravstva preko zdravnikov zasebnikov, ki so na trgu. Na ta način, vlada, boste uničili sistem enega plačnika, ki je edini smiseln za državo naše velikosti. Na ta način boste dokončno dotolkli primarno raven, brez katere ne more funkcionirati noben normalen zdravstveni sistem. In kar najbolj kriči, na ta način boste pospešeno povečali družbeno neenakost. Ustvarili boste tiste ljudi, ki si zdravnika lahko privoščijo, in tiste, ki si zdravnika ne morejo več privoščiti. To, kar se je zgodilo z obozdravstvom, se bo pod vašo vlado zgodilo in storilo celotnemu zdravstvenemu sistemu. Totalni razpad. Ta zakon predstavlja vsoto, bistvo in srž vseh politik Janeza Janše. Politik, ki jim demokratični postopki in glas opozicije predstavljajo oviro. Ovira so mediji, ovira so sindikati, ovira je v bistvu ljudstvo samo. Edini cilj teh politik je privatizacija. Uničenje javnih servisov pod pretvezo izrednega stanja, ki pa ga tako ali tako takšna politika ustvarja sama. Zato ponavljam besede Zakonodajno-pravne službe ob sprejemanju ZUJF. Nepregledno, nejasno, nekonsistentno. In dodajam, pokvarjeno, zahrbtno, škodljivo. Pač janšizem.